Will you put your hands down? Put your head up, play! Jo, Blaž, kako gre, verjetno ne najboljše volje po tem porazu slovenske nogometne reprezentance? Ne, res ne, ampak kaj ćemo, takšen je šport in you win some, you lose some. Glede na to, da si tekmo pogledal z balkona, tako 20 metrov stran od stadiona, ki si doma, povej zdajle, ko snemamo podcast, gledaš čez okno, kakšni so obrazi na izrazih navijačev, verjetno pričakovano, seveda vsi razočarani. Ja, sej, kaj drugega pa sploh pričakovati in po takšnem rezultatu. Mislim, da sam poraz niti ne boli toliko kot dejstvo, da je pač pravličnega septembra konec in hkrati tudi to, da je Slovenija nažalost izgubila praktično vse možnosti za nastop na Euro, ampak takšno je pač življenje, kot sem že rekel na začetku, you win some, you lose some. Ja, kot si dejal, pravlični september in sedaj recimo temu padec v neko realnost, pravijo mnogi na eni strani, na drugi strani pa morda lahko, Blaž, na tej točki v bistvu začneva najino analizo, pa bo morda na koncu rekla še kakšno besedo oziroma se zazrla proti zadnjemu reprezentančnemu oknu v teh kvalifikacijah. Ampak začel bi pa na tej točki, kot sem rekel, padec v realnost, pravijo mnogi. Ampak jaz, recimo, ravno nekako ironično, prvi nocojšen tweet je bil ravno, ko sem videl, da nisem vedel, kdo bo sodnik, sem videl šele, ko je kamera pokazala Čakirja pred začetkom srečanja, da bo on sodnik. Sem rekel, verjetno sojenjem ne bomo imeli težav, glede na to, da gre za enega izmed najbolj izkušenih in izpostavljenih evropskih sodnikov. Ampak potem temu ni bilo tako. No. Sicer jaz ne bi krivil sodnika oziroma označil sodnika kot glavnega krivca za poraz in tudi na Sportinfo Twitterju, ker sem spremljal tekmo s posnetki in komentarji, sem dobil nekaj feedbacka, da se morda preveč oziram na sodnike oziroma preveč govorim o sodnikih, ker so Avstrijci na koncu, to je tudi selektor povedal in tudi recimo Iličić in Oblak sta to potrdila, da so bili boljši. Tega ne gre osporavati, ampak Blaž, jaz bi pa tako rekel, vsakič, ko sodnik spregleda dve, mislim, da nesporno, čisti 11 metrov, ki čisti roki. Ja, no, tista ta druga, ja, prva je rahlo na meji, no. Dobro, recimo, da lahko se pogovarjamo v prvi, ampak glede na to, kakšne VAR odločitve je sprejemal ta video sodniški sistem na zadnjem svetovnem prvenstvu, ko govorimo o rokah, so tudi take roke pogosto dosodili, ampak vsaj druga je čista kot solza, če tako rečem. In potem še rdeči karton, ki je tudi čist kot solza, tako grob prekršek, bi si zaslužil takojšen odhod. Še posebej, če smo videli potem kasneje na tekmi pri prekršku Popoviča, direkten, že spet verjetno zasluženo direkten rdeči karton, ampak v primerjavi s tistim mesarskim prekrškom Ulmerja je bilo v primerjavi s tem seveda smešno, zakaj je moral Popovič zapustiti zelenico, medtem ko je mesar Ulmer lahko ostal. Vsakič, ko govorimo recimo o potencialno dveh spregledanih 11 metrov, vsaj eni in enem čistem rdečem kartonu, mislim, da je potrebno govoriti tudi o sodniku, Blaž. Ja in ne, no. Po eni strani ja, pač kot navijaci seveda želim, da bi te stvari bile piskane in bi bilo nam potem na tej tekmi bistveno lažje, ampak kot si že omenil, sodnik je počel nekaj neumnosti. Jaz sem že od Čakirja navajen tega, pač marsikdo še vedno ima neko predstavo, da gre za vrhunskega sodnika. To je po mojem samo na papirju res, da je sodil največje tekme, tudi finale Lige prvakov in podobno, ampak jaz kadarkoli sem gledal njega soditi, je počel nekakšne neumnosti, oziroma bolje bom rekel, velikokrat ima neprilagojen kriterij za obe ekipi, se pravi, pri nekaterih piska vsak dotik, pri drugih pa lahko igrajo
vse drugo samo nogometne, oziroma je zadeva že bolj podobna kakšnemu ameriškemu nogometu, pa ne piska praktično ničesar. In nekaj podobnega je bilo danes na tej tekmi. In recimo napaka pri Popovičem rdečem kartonu je bila tudi na njegovi strani, da mu ga je pokazal, pa ne zaradi tega, ker je Popovič odreagiral, ker na njegovo reakcijo je to čisto upravičen rdeči karton, ampak glede na to, da je Avstrijec skoraj da izpulil roko Popoviču in Čakir je kar čakal in gledal, in ravno zaradi tega je potem tudi Popovič odreagiral. Če bi on sodnik piskal prekršek takrat, ko se to zagre, ne pa čakal, kaj se bo zgodilo, potem tudi Popovič ne bi odreagiral, kakor je odreagiral. Ampak moje mnenje je, da na tej tekmi Slovenci enostavno nismo bili dorasli nasprotniku, pa to zdaj ne precenjujem Avstrijcev, daleč od tega, ampak enostavno jaz na tej tekmi nisem imel občutka, da lahko mi damo gol. Kadarkoli smo prišli čez nasprotnikov polico, kar je bilo na trenutke zelo težko, ker so Avstrijci z visokim presingom že na zadnjo linijo pritiskali in smo mi že tam počeli napake in žoge pošiljali vse povsod drugod, samo našim igralcem, soigralcem ne. Enostavno nisem imel tega občutka. Vedno, ko so šli Avstrijci v napad, sem imel občutek, da bodo lahko zadeli, medtem ko pri Slovencih tega občutka nisem imel. Podobno je bilo že na tekmi z Makedonijo, ko sem imel občutek, da lahko igramo še 3-4 dni, pa ne bomo dali gola. Enostavno Slovenija ima težave, ko mora igrati nogomet. Vem, da se ta izjava sliši rahlo čudno, ampak dejansko mi, ko moramo držati žogo v posesti in kreirati priložnosti, imamo težave. Predvsem imamo težave, če je nasprotnik taktično dobro discipliniran, obrambno discipliniran, kar Makedonci in Avstrijci definitivno so, in potem smo zelo predvidljivi. Že na tekmi z Makedonijo ni bilo veliko gibanja v napadu, tudi proti Avstrijcem sedaj ni bilo veliko gibanja, in brez gibanja težko najdeš kombinacije za podaje, težko kombiniraš. In jaz mislim, da na koncu pridemo dejansko tukaj do točke, kjer lahko rečemo, da je težava predvsem od pomanjkanju individualne kvalitete. Ne toliko težav z postavitvijo, z uigravanjem, pa predvsem mislim, da je tukaj težava individualna kvaliteta, ker če ekipa ni sposobna spraviti skupaj 4-5 zaporednih podaj, boš zelo težko zmagal. Vse ekipe so dvignile nivo, bom rekel, slabih reprezentanc ni več, kot je bilo to mogoče še 15 let nazaj. Sedaj so še nekateri outsideri, recimo kakšna Latvija, Litva, ki so v bistvu spadajo med eksote, ampak bom rekel nasplošno pa več slabih reprezentanc ni, vsaj ne slabih v stilu, da se ne bi znale vsaj izjemno dobro braniti. In recimo srečo smo imeli proti Izraelu, ker oni so, kar se tiče te defenzivne discipline, slabši od Makedoncev in pa Avstrijcev, in smo to uspeli izkoristiti, pa še to bomo rekli rahlo po sreči in po mukah, ko smo morda na račun samozavesti izzivali srečo in jo na koncu tudi dobili, če bi lahko tako rekel. Sedaj proti Makedoniji pa Avstriji se pa pač dejansko pokazalo, da smo precej enodimenzionalni, in če Iličić ne naredi nečesa, potem praktično ta reprezentanca ne more igrati, in enega igralca je zelo lahko ustaviti. Tač, to je ena izmed najlažjih stvari, razen če je ta igralec, bom rekel, Messi, Ronaldo, ko so tako zelo izvenserijski igralci, pa bom rekel, Iličića pa ni težko ustaviti, če nima soigralcev, ki bi ga nekoliko razbremenili. Sej poskuša, se trudi, ampak se pravim, če ne moreš igrati z nikomer, pa je to mogoče malo preveč tako grdo rečen, ampak včasih pač res izgleda tako, dajmo žogo Iličiću, pa bomo videli, kaj se bo zgodilo. In samo Iličić je enostavno premalo. Zdaj, a bojo te fantje dvignili nivo igre, se bo kateri še razvil, ratal tak kreator, kot je Iličić, ali bojo ostali na približno tem nivoju, kakor so, to bo pa pokazal čas. Zdaj si dal v bistvu ogromno izhodiščnih točk, tukaj, ki si eno morda točko izpostavil, v kateri bi lahko kakšno stvar rekel, to pomanjkanje kreatorjev v reprezentanci, oziroma da preveč počiva samo na Iličiću, to je
očitno, da predvsem v fazi napada seveda ni kakšne povezane igre, ne moremo enega konstantnega pritiska vršiti, ampak na drugi strani je pa tudi problem seveda v obrambi, prehod iz obrambe v napad. Danes smo videli ogromno zapravljenih žog, to, kar si ti omenil, nismo mogli povezati več zaporednih podaj, ne samo v napadu, temveč tudi v obrambi oziroma pri prehodu iz obrambe v napad, in ravno to je morda tista največja hiba bila na tej tekmi, vsaj tak je bil moj občutek, preveč zapravljenih žog na naši polovici oziroma preveč blizu našega gola smo zapravili preveč žog, preprosto povedano. In mislim, da ta kreator, ki si ga recimo ti izpostavil, ni problem samo seveda v napadu, ampak tudi v obrambi, pri prehodu iz obrambe v napad, ko govoriva, zadnjič so že govorila nekaj o poziciji zadnjega veznega, tudi tukaj imamo neke določene pomanjkljivosti in hibe, pa me zanima, ti si zazrl se že za naprej, ampak a morda vidiš v tej reprezentanci kakšne možnosti, da se to lahko v sedanji postavi, da se to lahko popravi ali izboljša, ali je to preprosto situacija, v kateri se nahajamo in ne moremo nič spreminjati v trenutni situaciji? Ja, pač naša zadnja linija ima težave predvsem, ko pride do visokega presinga, ko jih pač nasprotni napadalci pritisnejo že v bistvu na njihovi polovici in ne morejo brez pritiska odigrati podaj. In ravno tukaj imamo potem težave pri prenosu, ker enostavno, če nisi sposoben se otresti pritiska nasprotnika, potem žoge tudi ne moreš kvalitetno oddati. In zdaj prenos žoge ne visi samo recimo na zadnjem veznem ali pa recimo temu box-to-box midfielderju, ki ponavadi prenaša žogo, ampak je v modernem nogometu zelo pomembno, da to počnejo tudi branilci. In Miha Mevlja je za mene eden izmed najboljših branilcev, kar smo jih imeli v reprezentanci v zgodovini. Ampak ne govorim striktno kot obrambni igralec, ampak govorim kot kompleten profil modernega branilca. Se pravi, nekdo, ki je dober v igri z glavo, ki lahko prenese žogo iz svoje polovice, ki je sposoben podajati tudi čez polovico natančne podaje. Recimo predvsem to, da je dober v igri z nogo. Takega profila branilca mi zelo dolgo časa nismo imeli v reprezentanci. Vedno smo imeli tiste razbijače in na njemu pač visi ogromno pritiska, da spravi žogo naprej do vezistov. In to je ena stvar, na katero mi ne bomo mogli vplivati s sistemom. To je enostavno nekaj, kar je pač individualne kvalitete. In jaz bom rekel, branilci, ki so sposobni se otresti nasprotnikovega pritiska in odigrati kvaliteten pas, so tudi v svetovnem nogometu redkost. Zelo veliko dobrih ekip plača bajne denarje za take branilce, plačajo rekordne zneske na desetine milijonov in mi imamo s tem problem. No? In naš stil igre je vedno bil hiter prehod, nabijanje žoge in to mislim, da tudi te reprezentanci najbolj paše. Kreirati pa enostavno pač ne bomo znali. To ni sistemska stvar, to je stvar individualne kvalitete in če individualne kvalitete ni, je pač potreba poiskati nekakšen drugačen način, ki pa mislim, da je način, ki ga Kek preferira za to reprezentanco. Samo, ko govoriš o tem nabijanju žoge, seveda tukaj pa potem, kaj pa tukaj Iličić počne, a veš, on vendarle poskuša povezati igro. Ja, ampak jaz nisem mislil pač nabijanje žoge, da se nabije žogo naprej napadalce in pač bomo videli, kaj se zgodi, tako ko so včasih igrali Angleži, ampak jaz govorim o tem, da se pač žoga čim hitreje spravi iz naše polovice, da se ne gleda, komu se bo podalo najlepšo podajo, ampak se gleda, kako se bo žogo čim prej po najhitrejši poti spravilo v nasprotnikov kazenski prostor oziroma nasprotnikovo polovico in to je tipičen protinapadalni nogomet, ki ga želi igrati Kek, ker tudi te igralci so najbolj primerni za tak sistem. Zdaj so že v bistvu na 2 tekmah, tudi delno na tekmi z Izraelom so pokazali, da ko morajo oni narekovati ritem, ko oni morajo v bistvu prebijati nasprotnikov nizek blok, pač tega enostavno niso sposobni, ker enostavno kvalitete podaj niso na nivoju, zaradi tega tipična slovenska igra pod Kekom je in bo in mislim, da je to najboljši recept za trenutne igralce, je recimo igra, kot smo igrali proti Poljski, čim manj dotikov žoge, hitro spraviti žogo v nasprotnikov polovico, po možnosti jih pritisniti, udariti na protinapad, ko so oni dovolj visoko, da lahko podamo žogo za obrambno linijo in takrat potem utekajo naši napadalci in
s tem dosegamo gole in jaz mislim, da to je idealen sistem za to ekipo in mislim, da bomo s takim sistemom tudi uspešni naprej. To pa seveda ni sistem, ki je uspešen takrat, ko moraš napadati zaostanek, loviti zaostanek, ko dobiš prvi gol in ko moraš recimo doseči gol in ko se nasprotnik seveda povleče v obrambo, tako kot si povedal, mi imamo težave ravno z prebijanjem te obrambne linije. In na tej tekmi proti Avstriji smo pa seveda zgodaj dobili gol, tam v 12. 13. minuti nas je z izjemnim posredovanjem še rešil Oblak, potem pri golu je bil pa povsem nemočen, je bila pa pravzaprav slabo posredovanje v obrambi, dobljen skok. Avstrijci so bili fizično superiornejši, bolj skočni, višji, močnejši v duelih. Te 1-na-1 duele se mi zdi, da so dobivali in ne dobivali s tehniko, vendar dobivali s fiziko, pogosto tudi s prekrški zaustavljali seveda proti napade. In ta gol po kotu, dobljen skok, udarec z glavo in seveda gol, pri katerem Oblak ni nič mogel. Zato seveda je na tej tekmi bila potem ta nemoč verjetno še bolj opazna, ampak jaz bi se že spet vrnil, sicer verjetno je sodnik tema, ki jo lahko sicer zaključila, ampak to je pa tudi vendarle selektor Keko menil, da če bi seveda dali morda gol, če bi zapiskal roko takrat, ko je bila in ko so si zaslužili 11 metrovko, ali pa morda izključil Mesarja, Ulmerja in bi Avstrijci igrali z igralcem manj, to bi seveda lahko spremenilo precej stvari na tekmi in morda na koncu botrovalo tudi drugačnemu izidu. Konkretno na tej tekmi vendarle mislim, da je na končni izid močno vplival tudi sodnik, ampak to ne gre seveda, da lahko tukaj zaključim, vsaj kar se mene tiče, ne gre seveda na račun tega, da smo bili slabši in da so Avstrijci bili boljši in so na koncu, kot sem že dejal, zasluženo zmagali. Samo še to bi dodal, videl sem na družbenih omrežjih in tako, da so nekateri navijači pisali, da so naši so bili tako čist brez energije in tako naprej, ampak jaz bom rekel, problem je v tem, da naši so dali ogromno od sebe, ker se je videlo, da so se trudili, ampak enostavno pač, če ne gre in potem vsi skupaj izgledajo bistveno slabše, kakor v resnici je in jaz upam, da ne bojo navijači preveč, bom rekel, harš z njimi, da ne bojo pač preveč jih pribijali na križ, pač mislim, da so naši danes dali svoj maksimum in je pač Avstrija na koncu bila boljša. Sodniške odločitve lahko komentiramo, mislim, da lahko to 1 uro debatirava samo o tem, ampak na koncu bom rekel, če nisi sposoben dati gole iz igre, potem zelo težko zmagaš tekmo. Nedvomno, zato pa poglejva malce v naslednji krog. Jasno je, da v naslednjem krogu tega kvalifikacijskega ciklusa seveda ne bo prišlo do kakšnih sprememb v postavi, verjetno tudi ne v prvi 11-terici, ampak v naslednjih kvalifikacijah se pa to morda lahko že zgodi. Zdaj, več ali manj je jasno tudi, da smo zapravili pravzaprav vse možnosti za uvrstitev na Evropsko prvenstvo. Nek matematični čudež naš na tej točki morda lahko še popelje, ampak mislim, da bo to že po naslednji tekmi, niti ne po naslednjih 2, ampak po naslednji tekmi tudi ta matematika ne bo igrala več nobene vloge. Tako da zdaj se nama ni treba toliko ozirati, zato sem to omenil, ker mislim, da se nama ni treba toliko ozirati proti naslednjem kvalifikacijskem oknu v tem ciklusu kvalifikacij. Seveda morda lahko že malo bolj za naprej pogledava Blaž, ker se lahko zgodi, da se bodo kakšni igralci tudi počasi poslovili, ko govorimo recimo potem o naslednjem ciklusu kvalifikacij za svetovno prvenstvo, bodo recimo igralci, nosilec reprezentance Iličić, tam že 33, 34 za čas svetovnega, mislim, da že 34, blizu 35 in je treba malce razmišljati, že glede na to, da imamo že sedaj take probleme s kreacijo, to sva omenila, težave na tekmi sedaj v teh kvalifikacijah, ampak če pa recimo še Iličić neha igrati in recimo, če bi morali v kakšno prenovo, da morda tudi kakšen Kurtić, ki je že tudi preko 30, morda še kdo, Jokiću sva že zadnjič govorila v zadnjem podcastu, ki bi sicer zdaj poškodovan,
ampak tudi verjetno končuje reprezentančno kariero, glede na starost, domnevam, nikogar ne želim prezgodaj upokojiti, vsak, ki si želi igrati, še posebej, ko govorimo o teh najboljših, mislim, da si tudi zasluži mesto, oziroma ne maram prisilnih upokojitev, še posebej tista Cesarjeva pod Kavčičem, mi ni bila ljuba, mi ni bila všeč, ker je Cesar želel še igrati in mislim, da tak igralec, če želi še igrati, pa morda niti ne začetni enesterici, ampak če želi še biti v ekipi, je dovolj dober, da je v naši ekipi vsaj na klopi. Ampak to so zdaj že teme za kdaj drugič, ampak treba je nekako razmišljati, Blaž, a bomo šli v kakšno prenovo, pomladitev zdaj, kaj nas čaka v prihodnosti, pravzaprav, kaj čaka to ekipo, Blaž? Ali bi morda ti pogledal še kaj, rekel kakšno besedo v naslednjem krogu kvalifikacij? Mislim, sploh jaz zastavljam pravilno vprašanje tukaj, da nima smisla zdaj govoriti o naslednjem krogu, ampak da rečeva kakšno besedo v bistvu potem o naslednjih kvalifikacijah. Mislim, jaz bom tako raje rekel, ta naša ekipa, naša reprezentanca je relativno mlada, ampak težave bojo nastale v vezni liniji. Krhin je star 29 let, Iličić je star 31 let, Kurzič je star 30 let. To so trije glavni nosilci naše vezne linije, kar pomeni, da oni v roku 3 let verjetno ne bodo več igrali za reprezentanco, oziroma možno, da bojo še zraven, tako kot si ti rekel, pač, če želijo igrati, seveda, ampak je to, bom rekel, so že leta in tudi obdobje je že dovolj veliko, da je vprašanje, kaj se bo tukaj dogajalo. In napad so mladi igralci, obramba relativno mladi igralci, vratar mladi igralec. Vezna linija, tukaj pa bomo imeli težave in v bistvu v tem trenutku, tako da bi iz glave rekel, če imamo kakšno alternativo na teh položajih za prihodnost oziroma neke igralce, neke perspektivne igralce, ki bi lahko prevzeli to mesto, ta trenutek jih jaz nažalost ne vidim in mislim, da bomo tukaj imeli kar veliko težav in mislim, da bo s tem imel Kek ogromno dela. Mislim, da zdaj je dovolj za tokrat, da niti ne bova predolga, ker ponavadi po porazih in neuspehih je poslušanje takih podcastov seveda dosti slabše. Dosti imam poslušalcev kot po zmagah in uspehih, zaradi tega poskušam govoriti predvsem in samo o uspehih, ampak včasih je treba tudi v kakšnem porazu reči, tako kot sva začela v bistvu na tisti točki, si ti tudi dejal, svetli september, in potem zdaj črni oktober. To je pač šport. V zadnjem podcastu sva govorila o srebrni medalji odbojkarjev in drugih izjemnih uspehih slovenskih športnikov na čelu, tudi z Rogličem in seveda Dončić, ki počne čudeže v NBA ligi, ampak včasih, ja, to je pa druga plat športa, ampak brez bolečine tudi ni tiste slasti zmag. Ko okusiš bolečino poraza, je potem sladkost zmage še toliko slajša, ampak ja, upajmo, da v prihodnosti več seveda govorila o teh sladkih zmagah kot porazih, ampak ja, o vseh podrobnostih, sestavah in vsem tem pa verjetno več, Blaž, po naslednjem krogu kvalifikacij, tekmi proti Latviji in potem za konec proti Poljski bova potegnila eno črto po te kvalifikacije in se malce bolj poglobljeno zazrla v prihodnost. Ja, se popolnoma strinjam. Bova pogledala tudi to, kar sem že omenil, kaj bi lahko bil potencial za našo reprezentanco, spregovorila besedo ali dve o potencialnih igralcih, tako da ne zamudite, se pravi po naslednjem kvalifikacijskem ciklusu podcasta še s to tematiko. Ja, Blaž, na tej točki se ti bom zdaj zahvalil, da si vzel čas, vem, tudi tebi. Ni tako prijetno po porazih seveda snemati. Rekel sem, da si tako čez okno lahko praktično spremljal tekmo in potem, ko veš tiste obraze razočaranih ljudi, ki odhajajo, verjetno še toliko slabše volje si. Zato te bom zdaj pustil, da greš spat in kot si sam dejal, midva pa v priliki, seveda že prej snemava druge podcaste, ampak o reprezentanci pa zagotovo še precej več po naslednjem kvalifikacijskem oknu. Ja, tako da hvala vsem poslušalcem, ki ste prišli do konca tega podcasta in se slišimo v naslednjih. Adijo.